V Arboretu Mogoči potok smo trije sodelavci, torej kolegica Melita Miš, Vasja Dornik in pa Matjaž Masnak, pripravili nekaj razmišljanj o tem, kako se lotiti samooskrbnega vrta, se pravi vrta, s katerim bomo tudi poskrbeli za svoja živila in skratka, kako se zadeve lotiti, če nimamo kaj dosti izkušenj. Pri samooskrbnosti je treba najprej imeti neko zdravo mero pričakovanj. Torej, samooskrbni vrt bi strogo zajeto pomenil, da bomo vso zelenjavo, ki jo potrebujemo, pridelali na domačem vrtu. To je zelo smel cilj in za začetnika je vsekakor prevelik. Torej, vrtnarstvo ni nekaj, kar bi se lahko preučili kar v eni sezoni, torej skupaj z vrtom se oblikuje tudi vrtnar. Tako da je prvo priporočilo začeti na malo. Na družinskega člana je potrebno vsaj 10 kvadratnih metrov vrta, zato da pridelamo svežo zelenjavo v sezoni, se pravi nekje od sredine aprila pa tja do konca oktobra. Če bi radi pridelali tudi nekaj zelenjave za zimo, recimo še kakšen brstični ohrot, ohrot in tako naprej, ali pa motovilec, se pravi to, kar ostane tudi na gredah čez zimo, je potrebno takoj površino podvojiti, se pravi na 20 kvadratnih metrov na človeka. Če pa bi radi pripravili tudi ozimnico, se pravi, da ne bomo jedli samo tistega, kar poberemo z grede in odnesemo v kuhinjo, je potreba stvar še pomnožiti krat 2 ali skratka računati, da bo treba imeti od 40 do 80 kvadratnih metrov po glavi, zato da bo pridelano vse doma. To je pa že kar lepa površina in marsikateri vrt niti ni tako velik, da bi lahko toliko pridelovalne površine gostil. Pri samooskrbnosti je seveda treba tudi se vprašati, kam pa bomo s temi pridelki. Če nimamo prave kmečke kleti, kjer lahko v zasipu recimo korenje in ostale stvari čuvamo preko zime, se tudi nima smisla zagnati v neko veliko pridelavo, če nam bo potem pridelek propadel. Torej, o tem, koliko se pridela po kvadratnem metru, obstajajo tabele. Torej, lahko se računa, da se na kvadratni meter gradice pridela 3 kg korenja. Pri neki normalni porabi korenja pomeni že samo, torej da štiričlanska družina že samo za korenje potrebuje kar precej gredic. Tako da je tudi tu potrebno postaviti neke prioritete, kaj je pomembnejše. Je pomembnejša solata ali so pomembnejše plodovke ali kaj tretjega. Vrta se je vedno dobro lotiti s premislekom. Torej, koliko človek potrebuje, je seveda stvar nekega, torej nekega jedilnika, ki smo ga vajeni. Po drugi strani pa obstajajo tudi neke okvirne torej ugotovitve, koliko torej je potrebno posameznih rastlin po glavi. Se pravi, to lahko vse zbrskamo, recimo dva paradižnika po osebi, ena bučka, dve cvetači, 4 divje in podobno. Ampak pomembni smo tisti, ki iz tega vrta jemo pridelke. Načrtovanje je pomembno tudi zato, ker so potrebe rastlin po grojenju različne. Torej, klasična delitev vrta je bila v 4 poline, ki so bile različno močno gnojene. Torej, tega se ni potrebno več tako torej, togo držati, ampak treba je pa točno vedeti, na kateri gredici je lansko leto kaj raslo, tako da izvajamo kolobar, da skratka ne ponavljamo iste kulture na isti površini. Se pravi, tudi tu je treba narediti nek načrt, da se nam stvari ne iztečejo. Treba je seveda tudi takoj pomesti z neko idejo, da je zelenjava iz domačega vrta zaston. Torej, po kvadratnem metru vrta bomo imeli stroškov najmanj 2 do 3 evre in pa tudi veliko delovnega vložka. Se pravi, od 30 do 45 minut bo treba na vsak kvadratni meter gradice dela pustiti na vrtu. To ne pomeni vsak dan samo toliko in toliko časa, ampak včasih več, drugič pa tudi, ko je bilo treba, se ne da. Torej, če dežuje, na vrtu ne delamo. Tako je pred dežju, ko se zemlja lepi na podplate in ko jo z obdelovanjem, torej uničujemo njeno strukturo, se tudi na vrtu ne sme delati. Ampak minimalno, kar je treba za zeleni vrt kako planirati, je ena sobota na teden.
Torej, obstaja seveda tudi cel kup nekih premislekov, kako z manj dela čim hitreje torej, stvari pridelati. Torej, če imamo veselje z sejanjem solate, vredno in prav. Ampak na tistih 10 kvadratnih metrih, ki sem jih imel na začetku, bomo pridelali zelenjavo samo, če bomo sadili sadike. Se pravi, ne samo solate, tudi vse plodovke, tudi konec koncev, če nismo vešči sejanja, bomo imeli verjetno težave z to je s peteršiljem, tudi to je že mogoče kupiti. Skratka, za velik pridelek je treba tudi torej saditi velike rastline. O sami obdelavi tal, o gnojenju, kopavanju, zastiranju, ko enkrat začnemo v to torej, vrtati, vidimo, da se odprejo celi svetovi. Treba je seveda tudi povedati, da pridelovanje zelenjave ni samo neka pridobitna dejavnost, ampak je tudi, postane tudi del nekega življenjskega sloga. Ko smo na vrtu, je to neprecenljiva sprostitev, torej stik zemlje kot strelovod nam potegne pravzaprav so slabo voljo skozi prste v zemljo. Vsak uspeh na vrtu nas razveseli, skratke vrtnarjenje je tudi torej nas tudi nekako emotivno zelo, zelo potegne. Tako da, kdor se vrtnarjenja loti, torej ni potrebno, da šteje samo cekine, ki jih je prehranil, ker ni kupoval v marketu, ampak bo poplačan tudi z nekim drugačnim torej preživljanjem svojega časa in z zadoščenjem nad opravljenim delom.